Tito Magoro. Kings me glina, primoža od Rime po. Tam, kaj od Ljubljane pa do Kamnika, zbrana naša je planinska družina. Vi ste sviti Primož in svi Filicjan, čaša staro dobra cerkev nas zahra. Striže pa nas Peter, Peter kot študent, v mesta žlobu dranaš gorski parlament. Na Primoža grežbo, vsi dobre volje smo, za zdravje hodimo, sve sami rad. Dočakal mi sem se posmetja gorse 300 grad, zlata mu medalja bo krasila vrat. Primožo pohoti super obiskan, dobrodelnost je za dušo kot balsam. Ko pa zraven še viharnik zaigra, se veselje svet planinsko ne konča. Na Primoža gremo, vsi dobre volje smo, za zdravje hodimo, vse vsak bi rad dočakal jih za stol. Se sam bi rad dočakal mi se stup. Ja, to je bila Primožova himna takoj tukajle pred glavnim prizoriščem. Ja. Dodan, vi ste Peter Uršič ste oskrbnik krčevalnice Sveti Primož. Ljudje so pohodniki so celo leto pridno hodili lani gor. Lani 2016, tako da imamo danes podelitev medalji, to se pravi 100 pohodov, 200 pohodov pa 300 pohodov. Zlata, srebrna in bronasta medalja. Ker so bili zelo pridni, si zaslužijo tudi praktične nagrade, celi ansambla Viharnik in seveda predstavitev nove himne svetega Primoža, ki jo je napisal magister Ivan Sivec. Da vidim, imate tudi lepo pokalčke tam. Pokalčke imamo z najbolj vztrajne, to se pravi, ki so bili 366 dni v celem letu na svetem Primožu. In seveda najmlajši je star 5 let, ima 20 usponov in najstarejši 90 let star Danilo Belšak ima 100 pohodov. To pomeni 200 ali več, 100 ali več, 300 ali več. Tako, ja. Nad 100, nad 200 in nad 300 je zlata medalja. Kako je pa v tej pohodi? Dvakrat se ne šteje ne, na dan? Šteje ne, šteje se samo enkrat na dan. Pa če greš 10-krat greš gore? Tudi če greš 10-krat, lahko se pa prišteje 24 ur hoje k svetem Primožu, ki jo tretji teden v maju organiziramo. Te pohode se pa lahko prišteje zraven, vse. Kako se pa pohodniki registrirajo, da so bili gor? Eni se vpisujejo v knjigo, drugi imajo pa čipe, ki se dobijo tudi v krepčevalnici in se čipirajo na to elektronsko napravo. In jih pol zabeleži in to tako vi vete, da ni gore fanja. Tako je, imamo nadzoranko, kot je gor in to je to. Lepo.
Zdaj po zimi imate kdaj, samo soboto na delo praznike? Petek popolne, sobota na delo in prazniki, celo leto pa ne glede na vreme. Po zimi, po leti skozi odprt. Uh-huh. Hvala, pa veliko hvala uspeha tudi naprej. Hvala lepa. Pa čim več obiska. Hvala. Antok, da vem. Ja. To knjigo pol. To knjigo sem pisal se, ja. Pokrat prideš. In koliko jih imate vi? Leto, mislim, lani, kaj se za lani podeluje. Ja, jaz si v bistvu ne štejem nikoli. A ne štejete, sam se pa pišete tako. Piše se pa, ja. Druga sem prišel za podelitev za ženo, krone pa lansko let 240 krat. Ampak je žal bolna, pa mene podvestila ne pridem. A, lepo. Ja, pridna pol. Vi tudi ja hodite gor? Tudi. Koliki ste pa zdaj bili lane? 320 krat. Ja. O, prvo fajn pokali pa... Pa 12, 13 leto. 13 leto? Ja, tako. Pa stalno prek? Prosim? Pa stalno čez 300. Ja, letos je še manj, zdaj tukaj letos sem bila malo odsotna. Drugač sem bila pa ne več kot 345 dni. No, pridna, ja, pridna. Ja, ja, skos. Zlata mam. Koliko jih pa vi imate? Jaz prek 300. Pa, 300, ja. Tako da... Mali pa treba je čekati drugom. Ja, vmes tak, ne. Na kakšno drugo pot, pa na kakšno ga 2000 čaka. Pa malo na morje, tako da... Tle lepa lušno, zmeri. Po let, po zimu, jesen, spomlad, tako da bo. Bom kar jaz, gospa.
Čakaj malo, čisto. V mojem so srebrne. Križarjeva! A je tukaj si, sve sem ga vprašala, sve pa stisnila. Ne morem. Agregat mu reklam. Plazička. A pa bo te to neko sodelovanje z občino počelo, ker vidim, da tudi sam nek objavlja. Tukaj ne se zelo, da 30. Tako, dena bo začeli, je. A sta njeno še v začatku? Tako mi pršva na malo. Tako, jaz je to šešteri. Tako, jaz je to šešteri. Dobar dan, dragi plenilci, dragi pohodniki na svetega Primoža. Danes je en poseben dan. Smo 11-ič, menda skupaj tukaj je tradicionalno 11-ič. To je, ali pa 12-ič, pero točno ne ve, ampak bom povedal poznaj, oziroma bom povedal koledarje. Poleg tega, v takem razu še ni bilo predstavitve. Zmeri še košen dež, še v magla, ampak bi zelo lepo vreme, tako hodom mrzlo še ni bilo. In vsaka čas vsem ven, ki ste prišli gor. Bravo, zaploskati sam, za sami sebi. Bravo. Ta glavna atrakcija je pa poleg Perota ansambl Viharnik, pa Martin Vodlan, ki je tam na vmes. Tega ne bo zaploskati. Ja. Namreč predstavljena bo himna svetega Primoža oziroma na Primoža gremo. To je ena posebna himna, ki je posebno napisana za vas. Martin je pisal glasbo, jaz bo sedilo in na ta način bomo praznovali. Poleg tega je pa še velik drugih praznovanj, pa velik drugih medalj, pa velik drugih stvari, ki boste pa zvedeli s potoma. Vsekakor je glavna in prva stvar podelitev medalj vsem vam, ki ste prišli nesebično sem gor, se potil, se matral, se trudil in to dela za svoje zdravje. Prvo in glavno je zdravje. Tle ni nobene druge stimulacije, ampak samo to, da človek se odloči in gre naprej. Zdaj bo še ena lepa skladba, pa takoj začnemo žensko podeljevati medalje. Še prej bo pa slavnostni govornik Peter Pero spregovoril nekaj slavnostnih besed. Izvoli. Hvala lepa. To prvo vam želim srečen nov let pa zdrav. Eni mi pravijo, da sem gorski zdravnik, sam jaz hvala Bohu imam zdrave paciente. Skoda, imam pa zdravila na recept, bili, da se plača, žal, tako je. Kaj ne rečem, pridno ste bili, hodite še naprej, imamo medalje, imamo pokale, na koncu bom pa podaril še zahvale za vse tiste, ki delajo za vse nas, ker res sam to ne mogu in delamo eden za vse. Hvala lepa vam, na koncu je malca, ne pozabiti tla, odzadi se gre gor, tala se klobasa, gor je zaukužen, odspod je zaukužen, kot da bote lahko jebile na toplem, no. Spilo bote pa že kaj. Hvala. Bravo, gorski zdravnik, vedete kako, da se vam krasno zdravi. Pero presnuje leta s posebno obletnico, 15. leto je tukaj. Bravo, Pero. In tudi Pero je povabil Viharnik, vse skupaj to, tako da je v bistvu organiziral tole tako, kot je treba. Vsi dobite zastonci ideje, poleg medalj, ampak treba lepo počas, zandehno začeti in zdaj bo ansambl zaigral Veselo v kamnik. A je tako? Pravijo, da mrz dela tole z mikrofonom. A ja? Sem to, da dokončam misel, 136 knjih sem napisal zato, ker pravijo, da sem Gorenc in Gorenc rajš knjigo napiše, kot je pa kupil. Ampak upam, da ste tudi vidi, kakšno knjigo tudi kupil, ampak tudi tam tudi kakšno prebral.
In kar se čeremo poleti, imamo tukaj v mest take ženske, ki so natačno študirali, kako je treba iti gor, da prono so dobijo. Nives Burja iz Mekin, 100 pohodov. Bravo, Nives. Bravo. Vsak mu lahko zaproskate, ker vam bo potem veliko bolj toplo pri srcu. Bravo. Vsak dobi tudi cedje in... Cedje in flajšter, če vključajno ključe poškodovano. Gremo na kraj terena, Burga, Dnevne, 100 pohodov. Bravo. Bravo. Bravo, Irena. Tanko 100, dobro, kako je tudi na okolo. In da Pavlič komenda 100, presenetljivo 100. Bravo, bravo. Če ne bilo, bi bilo pa... Bravo, Ida. Matej Berlec, Ljubljana, 101 pohod. Bravo. Matejo. Bravo. To je zelo čest. Ja. Čestitam, bravo. Mihela Jeglič, Duplica, 101. Bravo. Bravo, Mihela. Marjeta Natašo, Šmarca 102. Bravo! Čo Marjeta? Bravo, Šmarca! Jedi tukaj. Bo dobila po pošti. Špela Meljač, Nevlje 102. Špela Meljač. E tukaj, je. Marjeta šla naprej gor. Ni? Nijo. Ona šla za šank. Darja Stale, Radomlje 102. Bravo! Bravo, Darja! Kaša. Meri se ni pisala uno marco, pa ima 100. Dobri ga rado, ali ne. Nataša Vrtačič, Mekini je 102. Bravo, Nataša. Bravo, Tačka. Še Ljubčka. Tri Ljubčke, Evropce po trikrat more. Ja, Evropska je trikrat. Hvala. Evo, če ti imaš? Še Čiri. Kitajska mi pa je trikrat prepovedan. Res. Helena Mazi, Golob, preserje je 103. Bravo, 3 če 100. Tu ni. Ni. Silva Škarjanc, Žalec, 104. Silva. Bravo, Silva! Kje je Silva? Kje prihaja? Bravo. Silvija. Ne naprav za Silva. Ne, Žaleca prišla sem. Ja, bravo. Hvala lepa. Stitam, hvala. Bravo, bravo. Darija Žibert, Podgorje. Darija. Bravo, Darja. Evo, ona pa 105. Hvala. Ja. Na. Slavi Gantar, skriža 107. Slavi Gantar. Bravo, Slavi. Bravo. Bravo. Bilo pa večka sreča z utrednosti zgode, ja? Bravo, še hlaštir pa cedi. Ne, še cedi. Maja Komatar, Domžalje, 107. Maja Komatar. Bravo, Maja. Zdaj, jaz čestitam, sem obiskoval. Ona zvrhano mi je rodi bila prona 100. Mojca Vrajkar z Gomca, 108. Mojca Vrajkar. Kje je Mojca? Mojca Vrajkar. Mojca. Je ni. Bo da bila pozorila. Živžijo, pojca! Pojca! Šala, sam bravo, ali se nikova. Bo šlo se težil, ki je prav, da je ona zbolila, pa ne zaradi soseda. Špel svoj razlog, ko šta kavico šel. Meri Pavlič, 102, smo v mest preskočili eno. Kje je Meri? Meri, bravo! Bravo! Že smo prišli 7, 126, 107, ja. On je hera posebej to naredil sem za to, da se je tako prišlo. Stitam. Poznamo to. Samo ribo še kršna. Ja. Jožica Vidar, Kamnik, 109. Bravo! Bravo! Stitam. Hvala.
Mojca moči, kamik 110. Mojca moči, kje Mojca moči? Je še ni. Joži, Tonin, kamik 110. Bravo, Joži! Bravo, Joži! Vajda! A ni Mojca to? Ne, Vajda. Ti krska na fakat, da. Nikolo da. To pa Joži, Tonin? Je. Se upravičujem. Majda je Mojca. Hvala. Stitam. Hvala. Milena, kje je bil svojstve 112? Bravo. Bravo, Milena. Lako večer, bravo! Ja, Milena, si se vrlo leto se pa obrana stala prihodu leta pa spod se vrna. Je, bravo, Milena, bravo. O, mamo, mamo. Marija Rojs, dom Žalje 112. Marija Rojs. Prihaja Marija. Evo. Že se nam je prikazala Marija. Super, ljuši je. No, pa še naprej, ko? Ja sam stigla. Natasha Žapka, Šmarca 115. Bravo, Natasha! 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 Bravo, Lovrin, kamik 117. Je to možno, 117. Bravo, čestitamo. Čestitam. Bravo. Brigita Zore, kamik 120. Bravo! Zmone reče. Hvala, hvala. Pa je prijatelj. Bravo, Lijeni. Stitam, hvala lipa. CDM podeluje Žiha, Heroton Sim. Zagonski, je tako? Da, Borca Kožel, kamik 125. Bravo, Borca. Bravo, Borca. Bravo, Borca. Bravo. Stitam. Andreja Čarman, kamik 129, Andreja. Andreja! Andreja. Mi pa nismo Andreja. Ne, ne, prekaj. Marjeta Serko, kamik 136. Bravo! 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 Evo! Op, op! Bravo! Pa z vrha namira, bravo. Urška na robe, Homec 143. Urška na robe. Dobro, dobro, Miro. Bravo, Urzi! Bravo. Hvala. Bravo, Urška. Cesim se cepo, prudrik. Andreja Berec, kalnik 150. Vemo še eno nagrado. No, vse tiste, ki, oziroma vsi tiste, ki imate zelo visoko cifro, pa ki imate okrogo, dobite še posebno nagrado in Andreja Berec dobi posebno nagrado, ki je na 150. Prosim, če jo podelite še na posebno nagrado, ki jo podeljuje doktor Pero. Ja, Hrčnik oziroma nagrade je dal Variga Lesce. Variga Lesce. A vidite, te pa Variga izdeluje že na hrpnika, ki je slava zima, ne? Mira Šlinkar, kamik 181, da je to bilo dobro. Kaj mišla še še ne? Mira! Bravo, Miri! A Šlinkar, pardon, Šlinkar, pardon. Samo 19, kad je manjka. 19, kad je še držal, ne? Hvala. Mira! Bravo, Mira! Mira! Mira, Mira! Mira, zaj! Jo, Šikar, in pa Alenka Petrič, Dovžalje, 195 krat. Sem petkrat bi še šla, pa bi bila srebrna. Alenka Petrič, kje je Alenka Petrič?
Da pa kad bi medalike ostale? In že prehajamo na srebrne. Srebrna, ta prva srebrna je Nataša Jahodic iz Kamnika 218. Nataša. Nataša pridi, bravo, srebrna 218. A ja, jaz mi se Nataša. A še lepo šli, pa? Neče na bronostih, srebrnik je pa cemen. Slušajte. Kaj si pa ti tak zelen? Alenka Repanše Kuršič iz stran 221. Bravo! Zdravo! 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 Anka Hribar iz Vrhpolja, 240. Bravo! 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 Tudi ni. In že prehajamo na zlate. Dok mislite, to je dobro. Več kot 300 pohodov imajo. Prva je Anica Gril, vir Domžalje, na tanko 300. Dobro preračunala. Bravo, bravo. Dobro preračunala. Posebno nagrado lahko dobiti to. Ne? Ja, ja, gledko. Gospod Sivc je v enem intervjuju izjavil, da toliko tih napiše samo zato, ker gre vsako jutro na Primoža in seveda zaradi tega, ker tlele ideje dobiva, si zapisuje na listke, pa da mobitel, pa seveda celi romani tukaj nastajajo, ko bom jaz v penziji, bom tudi romane začela pisati. Ne bom samo iz šole, če s Primoža domov hodila, hvala. Bravo, bravo, vidim bodoča konkurence tukaj, bravo, bravo. Hvala. Je pa res, kot tamle dol, ko grem gor, se bo hodim, ko grem nazaj dol, pa tudi kakšna ideja pa da uravno. Ker ima ta svet primor, pa nekaj pa svet in tja, ki se vam lahko nekaj posebno. Nina Aržen, Domžal, 307. Nina Aržen. Na digitalju. Ni. Mira Strmole, podstudenec, 320. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. Lata Mira. 320. Aha, sveč. In kdo bi mislil, Slavka Vodlan iz Podgorja, iz Podgorja 35 povedi, še pa je Slavka. Slavka, bravo! Slavka, bravo! Slavka, Slavka! Bravo, bravo. Znači, stitam, ali cidimo, da si doma. Marija Močnik, Stavolca, 316. Da raščajo, 316. A tukaj. Mira Hradiše, zgodne stranje, 355. Kaj je Mira Hradiše? Dobre, je, ne, ne. A Miri. Njo tudi večka sreča zbude, ona je bez njegov šef pri zajtrku zbude. Hvala, Mira. Hvala. Hvala. Bravo, bravo, Mira. Marija Kovič iz Most 366. Kašna sreča, da je letos, oziroma lan preslopen let, je lahko 366 šla, ja? Zalka Koritnik iz Duše, 366 tukaj. Tudi mi dobi po pošti in pa Marta Margole iz Zagorice 368 krati. Ona je šla nevečka. Bravo. Dobi še posebno poplata prva pa vse normalno. Bravo. Taj pa ne bo pridla. Poseben aplavz za Marto, no? Bravo. Bravo, Marta. Bravo, bravo. Pa šampanček. Pa še šampanč dobi, pa še pokal dobi, pa še ljubčka dobi na okerota, evo. Vse. Samo ne hrane, bravo. A ste se slikali? No, in zdaj, ker smo podarili vsem ženskam, zdaj je Damen Val, naslednja pesem je za vse dame, za vse te, ki so zlate, srebrne, bronaste, ne povabijo moške na ples tukaj.
Prosim vas, ajmo, kje smo? Ajmo hitar. Evo, in že gremo s podelitvijo moških. Najprej začnemo pri bronastih. Teh je spet več. Prosim, če se zberete, če se je tiste na jatak, se hodat prav na soncu, ki bo dol. Vede, dajte dolga stran bronastih. Tudi jaz sem vmes. A smo, smo. Bravo, Pero, si šel plesat? Bravo. Ja, da se je damo govila, da se je to govila, da se je to govila. Evo, in, a veste, da bojo eni, čakaj. Aha, najprej začnemo z najmlajšim pohodnikom. Najmlajši pohodnik, ki ima 5 let in je bil tukaj gor 20-krat in poštejemo to za 100-krat. In to je Matevž Zore. Kje si Matevž Zore? Bravo, Matevž! Bravo. Čestita, Matevž, bravo, bravo. Dobiš posebno medaljo, pa posebno pokal. Pa po, lej, zato, ker si res vzor vsem nama, je tako. Bravo, bravo. En aplauz za Matevža. Bravo. No, pa so je nikso preračunali letalko, da so 100-krat bili. Prvi je Rudi Volantič iz Šmarce, 100-krat. Bravo, Rudi! Ja, uspjela je. Je rekel, da je boš prestudirano za 200-krat, ampak je njih 100 bo vrata. To tudi znam še. Drugi je Danilo Belšak, ki bo iz teh 90 let in moštejemo za 100. Bravo. Danilo je volan, ampak... Vse ti pozdrav, vse pohodnike, včer sem z njemu po telefonu govoril, kuda je zelo vesel in ti pozdrav. Bo pa še hodil, rekel. Bravo, bravo. No, en aplauz za njega, res. Bravo. Potem Darko Medved, Kamnik 101-krat. Darko, kje si Darko? Bravo, Darko! Bravo, Darko! Čestitam, Darko. Hvala. Bravo, držaj. Zupčka pa prša. Čestitam. A unka kukot. Prav vam je, zvan srečo. Praviš, da ima srečo, ne, ker lahko vključuješ take pripante, tako je. Primož Frantar iz Nevalj 101-krat. Primož, bravo. Hvala. Čestitam. Hvala. Ljubčka je dala. Vido Repanšek iz Šmarce 102-krat. Vido. Bolan v polu. Peter Bizjak, Kamnik 102-krat. Peter Bizjak. Kje je Peter Bizjak? Ga tu dobro zvi. Dejan Škofic iz Jarš 103-krat. Dani. Andrej Marčun, Radomlje 103-krat. Andrej! Andrej, priz dol! Andrej, priz dol iz... A je odžvor? Ja. A je kot vas je kuda. Se je bilo. To je pa dobar del, ne, to pa je nešto dobro. Andrej, prije to, no. Dolga poklič, no. Dolga poklič, ker reči, če slišiš moče na dol. Zdaj, prije zgor, no. A v pol dobil. Se bo prišel takoj. Da pride. Andrej, prije dol, pa sem ti zelo neko basi, ki je prismutile. Ej, ko vas se ne prismodejo, ali? Ja, če vode zmanjka. Ja, če vode zmanjka. To je prvo vode, ja. Kje je Andrej? Ja, šukaj šampunera. Ja. Andrej Marčun prihaja, ja. Ja, kaj daj naprej? Kaj daj? Ja, ne, pa se nam zmešalo. Pa se vse zmešalo. To je se parlo. Vidje! Dobro, pa v mesto delo. Prihaja. Bravo, Andrej, prej nam bo medalje dobil poje, ko ba se bojo. Bojo. Pa se ba medalje dobil. Kjero si plavšal gor. Štitam, jaz. Zotrejček, pa hiter gas, da pa ne? Ja. Max Brnec, Ljubljana 103. Bravo, Max. Bravo, Maxi! Maxi, maksimalno. Maksimalno, 103. Častita. Ej, prvi puljak, gdje još nemao. David Dolinšek, okroglo. David, bravo, David.
Okroglo? Okroglo 104. Si dobil. Nisem vedel, da je 104 okroglo, ampak je. Naslednji, Zdravko Škrgalc, Žalca 106-krat. Zdravko. Kje je Zdravko? Ma za stopnico mogoče? Ma, ja. Ma? A skupaj je, dobro. Najboljše za njega čestitam. Bravo. Božov, Pilič iz Črne 106-krat. Bravo, Božov! Božov, kje je Božov? A to je Božov? Pa je čakaj, 15, bliži gore. Ljubčka, ljubčka. Ljubčka mu da je dala, evo. Da, čakaj, to pa ne, še to da. Primoško votar, Domžalja 107-krat. Primoško votar, kje je Primoš? Bravo, Primoš. Čestitam, čestitam. Zato se pa spračal počakati na mraz. Franc Vrankar, Homec 108-krat. Franc Vrankar. Da? Dobro. Gregor Strajna, Domžalja 110-krat. Gregor Strajna. Pavel Mavrin, Kamnik 113-krat. Kuhan vin, ne kapo. Pavel Mavrin. Evo, Pavel prihaja. Čestitam. Čestitam. Ljubčka, da vam zbazil. Ne, ne. On je tvoj poroča, da ima vlik Ljubčko. Bojan Malčes, Šmarca 113-krat. Bojan. Je tukaj Bojan? Raimund Kepic iz Most pri Komendi 113. To je moj mladosti prijatelj in posebno aplavz za njega. Bravo! Punca, stikate. Stikala. On pa kar šneka. Se ste kar mu fos. A si učak, hvala! Miha Blejc pri serije, 115-krat. Bravo, Miha! Bravo, Miha! Bravo, Miha! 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 Bravo, Miha! A, Miha! O, hvala! Hvala! Matej Živrt Kamnik, 120-krat. Matej! Bravo, Matej! Bravo, Matej! Bravo, Matej! Andrej Jehič do Plice, 122-krat. Andrej je not. Andrej. Pa Kelner. Pa pride. Pride, pride. Andrej, Andrej. Pojmo, Andrej. Andrej, hiter, hiter. Ja smo mi smrzel. Ne možeš me to vtegniti. Ej, Bukeslej, Bukeslej. Bukedu! Sada, naslednji bo nekaj problematičen. Ivan Sivec iz Mjenša, 199-krat. Kje pa je? Mirko, evo mi kjelci. Zdravo. E, pa pa še zapogar. Daj, on pet ljubčko sem dobil, ti pa sem štir. Ja, hvala, hvala, veta. Daj mi pa čist mašala, nek pet ljubčko dala. Miran Škrtič, stran je 133-krat. Miran, Miran teci. Je. Prav, je tukaj. Pa že je rumeno tole kapiko, da je kot je vodstveni, a ne? Stitam. Hvala lepo. Sad sem se bom zrgit bolest. Srečo Burja iz Mekin, 137. Bravo, Srečo. Je da piše srečo, radši pa srečko. Stitam. Boštjan Brlec iz Kamnika 140-krat. Boštjan Brlec. Bravo. Zajmo, ja, dajmo specijalno nagrado. Evo, Boštjan Brlec, ki 140-krat dobiš specijalno nagrado. Srečko,
Ja. Bogato. Vedi ga, podarja posebno nagrado. Ne bi bih rekel drugega, ne. Kapo. Janko! Vlado! Ko je tam? Vlado! Vezenko, Marija, na tiskovno je pa kaj bila. Aj tukaj. Vlado. Vlado. Peter Golob iz Črne, 148. Peter Golob. Še nismo gledali tle, mi. Janez Stelej, izradimo 154. Bravo, Janez! Bravo, Janez! Bravo! Milan Galin Kamnik, 166. Bravo, Milan Galinki! Bravo, Milki! Stitam! Opažam, da se vedno bolj tesno poljubljajo. Ej, Milan! Te flašče dobiš, ej. Boštjan Kos iz Bakovnika, 172. Dušan Serko, Kamnik, 175. Kje še 75 dina? Je pa rekel, da ima precej težke kosti, zato ima 75 kje, pa eno kilo več. Ma srečo, ker nima nebenega, da psliva to. Jože Šunkar, Kamnik, 175. Bravo, Jože! Bravo, Jože! Ja, ne, dobro, ja. Tam tole pa še ne. Domen Šetrajčič Kamnik, 176. Domen, da ne mogoče, 176. Skoraj 200. To je dobro gledanje. Ti tam. A ti zibe! Administracija je preskočila dva, ampak sta ravno tako bronasta, oziroma bronasta. Igor Sačel, Suhadole, 107. Aj tukaj. Mi in pa Noten Dobmislu, se skoraj ne morem verjeti. Martin Botan, Podgorje, 106. To bi mi temo dalje, bravo! Prehitno se da, bravo! Si idejaš na modalno. Ja. Dajmo, ručko pogodi. Dajmo, ručko pogodi. Dvoje strašnje, če druge prevečke šlaje. Ali je, zato je zato. Bravo, Mordan. Pa vidite. In gremo že, da je drugi pa pistolo manj. Drug se pa tudi bistveno bolj pridni bili. In sicer Mirko Kerem, komenta... Bravo, Mirko! Bravo, Mirko! Bravo, Mirko! A tukaj si. A dobiš posebno nagrado tudi? Ja. A bo damo je. Damo je eno nagrado. Prvo lik ne da. Ja, daj imamo štufe, no. Ja, moši štufe, da bi tako se bolj mogli. Bravo! In na srednji se vrli je Vinko Lužar, Šmarce, 201. Lužar, Mir. Naslednji Franc Letar, Mekinje, 202. On je navalil 202, vrejte, da je ni. Na srednji je Janez Gradišek, Strane, 202. 202. Na tudi mi. Janez Narobe, Hovec, 205. Bravo, Janez! Bravo! Hvala, Saša, tu nažiraj. Hvala. Janko Uršič, Strane, 206. Janko Uršič. Zad! Janko! Kupase kupa. Ta tudi kupase kupa. Andrej Resni, Kamnik, 207. Bravo! Bravo. Čestitam. Bravo, Andrej.
Janez Tuše, Kavnik 206. Evo Tarzan! 208, pardon. Ajde Tarzan! Tarzan! Janko! Tarzan pravi ideje. Evo, pa jes, čestitam vam. Ma što će jedna nagradica, a viš? Kap, kam impri. Bravo, Janko! A Janko pršao! Je! A je! Zato ima na div Tarzan. Je že bil. Je že bil, ja tako. Janez Tušek, 208, zdaj pa Dušan Česen, Bakovnik. Dušan Česen, Bakovnik, 209. Bravo! Bravo, bravo, bravo. Bravo, zbiri više. Hvala. Zdaj tam. Hvala lepa. Meni je prst mrzil, pa sem enega preskočil. Janez Osolnik, Zahorica 212. Bravo, Janez. Njega tudi večkrat srečam, ja. Pa se računim, če imam poblisko zvonec. Zdaj tam. Zdaj tam. Vinko Živr Kavis 214. Bravo Vinko! Bravo Vinko! Bravo Vinko! Bravo Vinko! Čestitam! Tiško Gustav je nas je prišlano vidjela. Mirko Zajs, Podgorje 221. Bravo Mirko! Ajde se mi njavo! Bravo Mirko! Bravo! Bravo! Čestitam! Bravo! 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 Čestitam! Tako je zibe! Tjena se parada se hrila, po moje. Janez Tunin Kamnik 230. Bravo, Janez! Oni! Bravo! On je v krohu lahko dobi tudi posebno narado. Čestitam! Vero, on lahko dobi posebno narado. Evo, evo, posebno narado! Kapo. Branje Potočnik Stahovca 245-krat. Tako ni. Boštjan Jahodic Kamnik 267-krat. Bravo, Boštjan. 267-krat. In Grega Firc Domžale 279-krat. Pardon, tanjši Zlati, da pokličemo poslej. Takoj prihajamo na Zlati in sicer Irfan Behić, Črna, 300-krat. A ti si tisti, ja bravo. Pridem, pridem. Ti ne bo kada posebno nagrado tudi. Ne bo posebno nagrado. Evo, flašo. Flašo ima dalje. Flaš sunca. Sunca rošvaja na njanžave. Sled, ne, ni, je suvinjon. Gospod direktor, bivši, eno pritožbo. Vi si papirja iz manjko. To je Hradišek. Ej, še nadalje, ne. Tone Hradišek, zgodne strane, 301-krat. Bravo, Tone, evo, mi vas je ti zvišljamo. Bravo, Tone. 301-krat, dobro si to preučilo, Tone. Greha Pirc, Domžale, 305. Kje je Greha Pirc? Grega! Grega, on je preskočil in se vrne ga direktno v zlato. 305, bravo. A lahko še jaz? Znači, stitam. Najlepša hvala. A lahko jaz? Marjan Starbole, podstudenec, 310. Bravo, Marjan. 310. Bravo. Stitam. Evo, kako še ljubilo? Varjan ne žali. Varjan. Sandje Janorovski, Dobica 315. Bravo, Sandje. Sandje. To se bo napustiš, 315. Bravo,
Metod Podlan Podgorje 332. Bravo! Bravo! Kje je Metod Podlan? Bravo! Bravo! Svi zdaj, ak namo dal, to vrtem je Tomaš. Bravo, Matod! Dvojmo dvoje flajške. Bravo, Metod. Dvoje flajške. Zložilna nagrada dvoje. Janez Rode, Jarše, 343. Bravo, Jani! Bravo, Djuri! Štitam. Štitam. Bravo, Janez. Mitja Ogrinc, Podgorje, 347. Bravo, Janez. Dare Hribar, Soteska, 350. Bravo, Janez. Če bi še posebno ne hrano za vam. Res, res je. Nove panke doma, ne? Bito bi nove doma. Vino kaže. Dare Hribar, Soteska, 350. To je to bil. Franc. Franc. Franc Grivec. Vodič, 361. Opet mi še specijalno nagrado, dokaj me ne vsak jutro sreča. Vajte v pripore mi, kaj ne? Stita. Evo. Čepilca. Vedel, vedel leži v izgledu. Vedel gati. Zdravo. A še po sebe poljeniške. In pa Franc. Prav Franc, vidite spet prišel sem zaradi tega, da še ne šel nagrado. In pa Franc Osirnik Stolnik, 369. Bravo! Absolutni zlohovalec, jaz bo. Absolutni zlohovalec. Ne večkrat dobušat. Šta dobiš? Dobiš medaljo. Večkrat ti je prišuho zelo pod njime leta. Viš šta se dobro. Petra Francela, zmereš te pota. Francel! Hvala, deta. Ampak je nefankac polno ti ušu zmeda. Bravo, bravo, bravo. Čekaj. In zdaj še specialne nagrade. Pero, tvoj. Putalo bom zahvalje za tiste, ki delajo. Kude prosim, da poslušate pa aplauz. Vsak bo posebej treba aplauzi, da bodo prezadno. Sej, sej. Bom kratka prvo ga dal gospodu magistru Ivanu Sivcu. Čeha, kdo poslal? Bravo! Ivan Sivec, magister, da si zaslužil, ki je pesem napisal. Lejte, neči sem še naredil, pa mi že nagrado dal. Bravo! Hvala, hvala. Lepo, lepo, lejte. Lej, povejte, kako lepo, ti še niste zmrzli. Res je lepo. Bravo. Hvala lepa, Pero. Res, hvala, čudovite. Naslednja ansambl Viharnik, pa ne kar pijel, kak ti ime Zubčka dobil. Kaj je pijel, kak ansambl Viharnik? Pijelka, more pijel, da Zubčka dobila. Prato, da mi idemo na škrt obraz, reči jaz to vidim. Jaz si da Pero čisto normalen, da prav, da se že jaz to vidim. Vrcan je že stopil pijelka. Bravo, bravo. Pijelka, pijelka pravi. Hvala. Čudovite za hvala. Ja, naslednja. Hvala lepa vam. Uršiče Anezu, žiga prej požderi na mesu. Uršiče Anez, kje je? Kje pa je? Oče, ampak dedi je bo silni. Janez je odnevil pozdrav, se šal ga ne bi. Janko Uršič, Tarzan, Malar, za stojem barva. Če ga rabite doma, pokličite sam. Tarzan! Super, so ne slučala, mnogo malo je doma. Bravo. Bravo, čestitam. Aplauz. Veriga Lesce, mislim, da ni zastopnika, ampak bomo dal kasnej. Bravo, bravo Veriga. Rektev. Ko bo nadjelijo, pa bo rabo. Družina Jeglič, daj če posad mu kupu, pa bih bolo 15 metkih, je to prvaj, sem ga kot družina naredil. Skupaj, bolj pošmane je tudi. Bravo. Evo, spet mu pil danes. Bori Žiga. A Žiga, ti ste jaz v dediju. Bravo. Jaz hvala, aplauz.
Damjana, doktor Damjana Plešnar Cveren nas je tudi sponzoriral, a sam jo žal ni, ker imajo neobveznosti, pa bomo dal kasneje. Bravo, bravo. Damjana Cveren Plešnar je vem dala injekcijo, bravo. Vesna Galin, Vesna Galin, mislim, da je nota, ki je. Vesna Galin. Aj za Šankom. Daj jo pokliče. Daj pokliče za Šankom Vesna Galin. Vesna, ker bi se pero rad prišlo z Vesno Galin. Se že prijavljiva ven. Ali pa niče ste pojavljali. Drugače pa naredila Vesna Galin not, če ste Snežake videli, ki so štrikan, mislim, da 4-5 ure enega dela, pa 6 jih je naredila za spon. Vesna Galin, prihaja ali je? Ki je Vesna Galin? Je ni. Če ni šla kaj hodno pri vas, je veš? Mirko Keren, Mirko Keren, ponovat Vinzrišta. Pa moramo tudi nekaj dati, če smo da mu kaj pil. Bravo, Mirko Keren, ja, bravo, da si dalje, bravo. Bravo, super. Pavlu Cvirnu je bil pri drveh zdravom, smo pospravljali, bo tudi kasnej dobil, a ni? Bravo. Pa misli smo pri njemu, ne? Andrej Mrčun, kubase kuha, pa bo predoh čekal, bomo bolj dal, a ne, on je zmer, od kubasa zran, ne bo 24 ura, ali pa klad pola, v glavnem podobi. Važe, da kubase dal, ja, dobro, hvala. Frank Zajc, ali pa Marta, jer ne pride, no. Marta ne pride, no, Marta ne pride. Marta ne pride. Mamo, bolj dal. Vse se pohodi. Dobre? Jože Jarležič pa vende tlak, in je tudi drva se je kol na roke, 18 metrov jih je na roke se je kol, da se zasluš tola, na vsak način. Jože, kje si? Jože, čestitam. Čestitam, pošuješ se pa tam, Hvala se bo, kako šuješ. On ima brke, to jih posebno dobro, ta ljubčeta, eto. Mira Šunkar ponovati prešuje, a ne? Kaj še ljubeske prinesel doma, pa mora tudi kaj ljubiti do naslednji cvet, kaj prinesel. Kje pa je? Mira Šunkar. Že za Šanka. Je tudi hodno, tudi vasa že. Pet. Zato smo glavili tudi prije, kaj drži, da bomo nekaj zdravim, če ne druzga, saj vas rvaho drži, ki mi kolo poznamo. A to je posebno inštrument, ja. Hvala. Bravo, bravo, čestitamo, super. Ja sem lik, kuham in sem kuham. Joži Tunin, tudi rada obeske naravne diva, kudaj bomo tudi nekaj dal do duhle svet, kjer prinesla. Bravo. Hvala, lepa. Lepo se kušaj, tako. Hej, zavu se skušaj. Hej, Joži Tunin. Joži, ja Ljubčka. Ljubčka. Še enkrat. Bolj vakar, kot bolj. Ja, ja. Tako, da se energija izbolja. Za zajc smo dej najdele, ne? Kudo je dela pa skuklaja, ne? Zjebe, kako kuham in kuha. Bravo, prijatelj. Preveč, kak kuhava, pa moga pije, bravo. Ljubčka pa jezdi. Ja, ja. Ljubčka pravda, ja. Milan Hanin je tudi malo, pa tudi nek pride, pa hačemo, ne rečemo. Kudo ni problem, nekaj sem prijedel, še to radim. Kako pa je? Zanator! Ti češ nekaj Ljubčko, pa tam dobiš, ne? Pa jo, Ljubčko, Ljubčko. E, Ljubčko. Se počasih bo ponovada, ne? Lahko je roko, kaj pa tudi žena pride, ni problem, sam ga prevzame, on je tudi malo sponzorja. Lahko je? Lahko je roko! Kaj je žena? A, Šilkirna! A, je? A, kaj? A, še teče, še teče. Čestitam, hvala se spodno. Ljubčka moja. Zdaj se gre na to več ljubčko tudi. O, hvala lepa. In? To je pa posebna nagrada. Lejte, jaz sem horski zdravnik, sam žal me je zelo bolj. Tudi se reči, da je tudi lahko, kaj še na zubu zdravnica pride. Maja kumatarnja sobota v pol petek, popolne je v Domžala, koordinacijo je odprva, da je men zob zavitova. Kudle, stotažen, kaj ti je hvala, pa še to je premal. Maja, prid sem. A te pa go...
hvati. Zdravnica gorska zdravnika. Max Brlec iz Ljubljane, taj malo Fišlarja, pa tu trkaj na ziku da moram tudi neki dat, no. Maxi! Dušan Selko, talo mi je pa nove klupine redu, pa še malo šanka, ali je vem ti, da se zaslužim, no. Peter Golob, pa tudi mimo, ko se igra, da je bilo prosil, da se razpetlake na slonce eno skupinsko sliko narediti. Vse moramo bolj naterati. Ali pa če bomo dela himno, pa se bomo bolj slikali. No? Zdaj bomo zelo hitro naredili. Ansambl, kje je ansambl? Ansambl je se zvere, ker on že zvere. Ansambl, himno začnemo, tako da zagrati, zapojeti, neha škoditi. Ansambl se zvere, himno zaigra, nekaj dobite še vrsedila, pošli skupaj zapojete, pa pošljamo vse ostalo. Pejmo člani ansambla. Poslušajte, zaključujemo tole lepo podelitev, po vse skupaj, po vse enkrat velike, velike čestitke, še enkrat to himno, potem gremo pošli skupaj noter. Pa na sonce pa pogled, ker tukaj v bistvu pravi, da note zmrzujejo, da je to, da delaš prišlo vse skupaj. Note zmrzujejo. Še enkrat himna, vi pa pojete zraven, pa gremo po note. Ja, tako kot je rekel Ivan, note pa ven te zmrzujejo, tako da še enkrat jo darmo, ko imate vsi besedila, da jo skupaj... Še pred prvim sušnim svitom nad gorom, ki zmeglina Primoža odrigne pot. Tam, kaj od Ljubljane pa do Kamnika, zbrana naša je planinska druščina. Vi ste sviti Primož in svit Felicijan, čas staro dobra cerkev nas zahna. Striže pa nas Peter, Peter kot študent, v mesta žlobu dranaš gorski parlament. Na Primoža grežbo, vsi dobre volje smo, za zdravje hodimo, sve sami rad. Dočakal mi sem slup. Vse po smrtja gorse 300 grad, zlata mu medalja bo krasila vrat. Primožo pohoti super obiskan, dobrodelnost je za dušo kot balsam. Ko pa zraven še viharnik zaigra, se veselje svet planinsko ne konča. Na Primoža gremo, vsi dobre volje smo, za zdravje hodimo, vse sad bi rad dočakal jih za stup. Oh.
paša gremo, vsi dobre volje smo, za zdravje hodimo, saj sam bi rad dočakal mesec tu. Ja, to je bila Primožova himna takoj tukaj pred glavnim prizoriščem.